Govorimo o tem, a smo verni, a nismo verni. Premalo je samo priznavati, da Bog je, in poznati in priznavati verske resnice. Jaz včasih rečem, to Satan ovlada bolj kot mi. Ve, da je Bog, pozna verske resnice boljši kot katerikoli teolog, ampak še zmeraj je uporni angel. Zakaj? Ker je v nekem trenutku rekel, ne bom služil. In pri tej odločitvi ustraja in zato je uporni angel. In človek, ki ni pripravljen služiti Bogu, gre po njegovi poti. Nažalost je to dejstvo. Zato, kdor želi biti res kristjan in hoditi za Kristusom, se mora truditi, da je v življenju služabnik, kot je bil Jezus Kristus, da služi Bogu v polnosti. In to je vera, da ljubimo Boga, da mu zaupamo in da mu služimo.